Spoštovana Ptuj Republika, kar vidimo v objektivu, so cero gajke. In kot vidimo, se tu kupi smeti, kopičijo, kopičijo. In vprašanje je, kaj se bo na neki točki zgodilo. Prostora bo slej ko prej zmanjkalo, kam z vsemi temi odpadki? Preprosto v dim ali v kako res konkretno rešitev? Opazujmo.